Generalno, marec bo eden od najlepših mesecev. V celem letu. Energetsko, astrološko, glede notranjega počutja. Res se bomo počutili ali pa občutili bolj senzibilni, mogoče malo ranljivi, ampak bolj v tem pozitivnem kontekstu, ker aspekti in planetarni položaje so taki, da bomo imeli vsi kar dokaj lepe priložnosti za duhovni, pa tudi poslovni napredek. Generalno, marec je potrebno zelo izkoristiti, ker potem prihajajo meseci, ki bo zelo zahtevni.